Ali vaš zadah odganjal vse stran od vas? Ja, vas, ja. Potem je Aqua Onion prava rešitev za vaše težave. Ali imate težave pri spoznavanju novih deklet? Vas tudi prijatelji ne marajo? Ali vas psi ne marajo? Aqua Onion vsebuje naravne izvlečke čebule, čevapov in mineralne vode, ki jo črpamo v naši domači reki Paki. A znaš ti da bereš? Jaz sem pa zmeri hotel vedeti, kaj tam gor pi. Noče daš prijica. Pred uporabo natančno preverite navodilo. Odvedanje neželenih učinkih se posvetujte zdravnikom ali farmaceutom.